S projektom Planinstvo 4.0 naslavljamo številne izzive gorskega sveta, ki so posledica tako podnebnih sprememb, kot tudi vse večjega števila obiskovalcev. To se kaže v prometni preobremenjenosti, onesnaževanju, oteženem varstvu naravne in kulturne dediščine, porastu nesreč v gorah ter vse pogostejših poškodbah planinske infrastrukture. Na podlagi meritev obiska planinskih poti bomo dobili dejanski prikaz in obremenjenost posameznih območij. Pridobljeni podatki bodo služili za analitične prikaze, boljše razumevanje in nadaljne napovedi. Obisk merimo na 5 pilotnih lokacijah – na Storžiču, Vršiču, Lovrenških jezerih, v Ospu in na Kumu. Vzpostavili smo tudi platformo za javljanje poškodb, ki je nadgradnja brezplačne spletne aplikacije MAPZS in pa spletno aplikacijo za digitalno spremljanje obiska planinskih poti. Gorski svet je izjemno občutljiv ekosistem. Če ga želimo zaščititi, je potrebno zasnovati smotrne ukrepe, s katerimi bomo učinkovito razpršili in pravočasno preusmerili tokove planincev na manj obremenjena in manj občutljiva območja.